Pisalo se je leto 1842, ko je John Grenov patentiral svoj prvi šivalni stroj. Takrat je to pomenilo eno ero svobode v kreacijah, v šivanju, v materialih, v obnavljanju domov, skratka, ni da ni. Šele takrat se mi zdi, da je začel veljati rek, obleka res naredi človeka. Seveda pa takšen stroj potrebuje redno vzdrževanje in to, da nam nudi kvaliteto šiva in samo šivanje, da nam je v bistvu užitek, mora biti pravilno namazan, očiščen in tudi sukanec mora teči brezhibno. Zato bomo danes šli skozi osnovno šolo, kako pravilno skrbeti za vaš stroj. Zdaj pa gremo šraufat. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Torej, pred nami imamo šivalni stroj, ki je dejansko stroj, na katerega sem se naučil šivati. Ja. Zadeva je par let stala, ker sem potem prešel na industrijske stroje, ampak je super šolski primer najbolj priljubljenega stroja v Sloveniji in na katerem se lahko največ naučimo. Prvo, kar bomo s strojem naredili, ker je cel prašen, ga bomo očistili z blago raztopino čistila, lahko je tudi ta za posodo, in pa mikrokrpo. Načeloma se ne bat, če ga takole pošpricate, zato ker v bistvu bomo potem vse dele naoljili in ni problema, če pride karkoli vsaj malo v stik. Na vse zadnje šivamo oblačila, katere potem nosimo. In čisti stroj pomeni tudi, da ne boste imeli nobenih madežev od olja ali kakšnih drugih umazanij na sami tkanini. Zdaj recimo pri tem modelu vam je lahko malo lažje. Vzamete to ven in očistite. Ta dva modela sta samo po dizajnu drugačna navzven. Pri tem ta novem to sicer ne gre ven, pri tem pa gre, ampak po mehaniki sta popolnoma identična. Tako, zdaj bomo odstranili tačko in iglo. Pri teh gospodinjskih je super, ker praktično, če ne rabite vsega skupaj dajati na razen, ne potrebujete niti izvijača, ker je vse kar na roko. Praktično, zares praktično. Tole, še iglo. Tudi če imate kak krajši izvijač, je še boljše, še lažje za samo demontažo. Zlomljena je, tudi zato smo jo odstranili. Zdaj pa ta dva modela, mislim, da imasta, kar nekaj let je že od tega. Vidite to? Tale. Tole se vzame ven. Ali pa tudi ne, ampak je v bistvu tale črn, ki vam dvigne obodno ploščico, tako, v drugo gre rado, ki vam dvigne obodno ploščico, da jo lahko vzamete ven in potem še to očistite. Ko smo obodno ploščico odstranili, lahko vzamemo ven tudi še tale meter oziroma delovno površino. V tem koraku bomo tudi odstranili špulček, lahko ga tudi prej. Ko smo iz mašine odstranili vse, kar nam pri samem oljenju ne koristi, se lotimo vedno spodnjega dela prvo. Zakaj? Ko bomo spodnji del naoljali in medtem, ko bomo šli oljati zgornji del, se bo spodnji del lahko odtekal. Ker če bi vi prvo zgornji del naoljali, bi prevrnili mašino, bi vam vse steklo take kanale, ki bi vam potem konstantno spuščali olje, medtem, ko bi vi šivali in ne bi bili zadovoljni samim rezultatom. Torej, spodnji del, najboljše vam je čopič, vedno si vzamete za podlago nekaj, kar lahko potem malo vržete v smeti ali nekaj, kar se lahko dobro obriše, lahko kakšen časopis, naprimer. In prvo s čopičem vse lepo obrišemo, pometemo, sčistimo. Tole še odstranimo. Notranji del grajferja. Tako. Kar se tiče strojnega olja, dobite ga vseh
šivilskih trgovinah, malo boljše založenih tehničnih trgovinah. Po nekaterih teh trgovinah ga tudi klasificirajo kot olje za verigo, skratka vsako fino mehanično olje bo veljalo. Nikakor pa ne probavati s kakšnimi mastmi, z VD-jem, ker to definitivno ni lubrikant. Samo strojno olje za šivalni stroj. Tudi čisto je, ne postane žarko in je zato edino primerno za takšne naprave. Zraven si lahko pomagate s tem, da vrtite gred in potem lažje vidite, kateri deli so najbolj gibljivi in jih na tak način lepo naoljate. Vse, kar veste, da se drži skupaj in da gre levo desno, vse, kar namačite. V bistvu dovolite tudi olju, ker jih vedno dobite takih plastičnih, da sama teža olja pade dol, tako da praktično vidite, čist nič ne stiskam. To je generalno oljenje, tako da ne biti škrti samim oljem, kasneje se ga dodaja manj. Lepo smo vse namazali. Zdaj gremo na zgornji del. Tako. Vse te mašine, in ta, imajo tukaj notri en tak mini rezervoar za olje, katerega iz zgornje strani v bistvu napolnimo in to nam drži kar za nekaj časa, nekje za 1 mesec aktivnega šivanja ali pa do pol leta občasnega, odvisno seveda koliko uporabljate, koliko gonite mašino. To bomo potem kasneje napolnili oziroma pri samem prvem oljanju še tega ne napolnite, pustite in potem naknadno dopolnite. Ponovimo postopek tudi na zgornjem delu s čopičem. Prvo vse lepo pometemo. Vmes tega ne vrtimo, zato ker so tukaj zobčniki in nam lahko kak takle las not potegne, pa ga lahko pozabite. To so fine mašince, ne marajo nobenega udiranja na njihovo delovno območje. Tukaj tudi lahko omenim, če imate doma kompresor, če je res fej zamazano, ko šivate kakšne zimske stvari ali pa kaj, ki so polstene, krzno in podobno, tudi lahko s kakim kompresorjem spihate, ne bo nič bolelo. Ponovi vajo. Prvo tukaj tudi pogledate, imate par lukenj, katere so prav v bistvu puše, na katerih se ta gred vrti in tudi te puše posebno naoljimo. Potem pa samo ponavljamo postopek. Pri zgornjem delu imamo tudi en pomemben del, ki je sicer tukaj relativno skrit, težje dostopen, ampak če malo privzdignete mašino, je tukaj noter tudi en plastičen zobčnik, ki je bil kar hiba pri teh mašinah, sploh če ste več šivali s cikcakom, ki ga je tudi potrebno naoljati. Takole nagnete mašino, iz strani pogledate noter, bel zobčnik in ga naoljite. Ta je tudi za sam cikcak šiv. In ta je tudi pomemben za pravilno delovanje strojčka. Tako, zgornji del je naoljan, sedaj se lotimo še dela, ki poganja iglo in sam igelni bat. Spet, da vam je lažje za samo orientacijo, vrtimo. To tudi upoštevajte, da če generalno oljanje nikoli ne delate takrat, kadar greste potem šivati, saj se mora mašina lepo odteči in potem naslednji dan še enkrat ta del, sploh okoli igle, še enkrat obrišete.
Mašina je naoljena, zdaj jo samo še sestavimo. Tukaj manjkata 2 vijaka, katera sem že prej vzel dol, zaradi lažjega prikaza. Locirana sta na isti lokaciji in ta 2 držita zgornjo ploščo. Mogoče nam bo najlažje, da se kar lotimo špulčka oziroma grajfrčka. Pogledate tako, če je še kaj za očistiti, ampak načeloma je to. Tako. Možna je samo ena pozicija, drugače se vam tudi ne bo usedel noter. Tole dobro skupaj zaprete. Spet stisnemo ta tako traženi črni gumb in izberemo, katero vbodno pozicijo želimo. Vrnemo še nastavitveni gumb za avtomatiko, gumbnice nazaj. Seveda, zdaj vse, kar je od olja se nabralo, obrišete, površino ščistite in to je to. Zdaj gremo pa na napeljavo sukanca in nastavitev napetosti le-tega. Ker sta stroja mehansko in po napeljevanju cvirna, sukanca, nitke, Siniša, nitke! Ker sta oba 2 stroja mehansko popolnoma enaka, bom napeljevanje nitke naredil na tem stroju. Seveda so pa vsi stroji zelo podobno narejeni, tako da v bistvu neke osnovne korake, ko se jih naučite, boste znali vsak stroj napeljati. Tako, nočna mora vsakega, ki šiva. Verjetno to, ne? Tako. Špulček ven. Spodnji sukanec, ki je navit na špulčku in ta špulček gre v čolniček. Stavimo ga notri, na desni strani imate zarezo, hop, hop. In špulček je pravilno vstavljen v čolniček. Zdaj za samo napetost sukanca imate tukaj en zelo mičken šravfek, vijak, katerega ponavadi lahko kar z nohtom nastavljate. Neka pravilna zateznost sukanca je tako, kot je zdaj, ne da ko narahlo vi takole naredite, da malo pade, ampak se še vedno ustavi. Tukaj imamo sprostitveno ročico, katero si prej že v bistvu nastavimo, tako nam bo tudi najlažje. Vse skupaj stavimo v ležišče. Tako. Zgornji sukanec. Ponavadi imate držalo 1, držalo 2, odvisno spet seveda od stroja, katerega imate. Načeloma so si vsi zelo podobni. Tačko imejte vedno dvignjeno, zato da bo sama napetost zgornjega sukanca, ne sam mehanizem, da se bo sprostil, da boste lažje sam cvirn napeljali. Tako. Zdaj še v zgornje uho. Pred zadnje vodilo. V zadnje vodilo. Tukaj naredite tako po domač, vam je najlažje. Lažje boste dobili cvirn v iglo. Takole. Potem pa, ko imate cvirn napeljan, pa naredite en polni obrat, igla naj gre popolnoma not in potem vam bo gor potegnil še zgornji sukanec.
In to je vsa umetnost, kako napeljati šivalni stroj. Odlično. To je kvaliteten šiv. Ja, dragi moji, ko boste naslednjič želeli spet kaj zavržiti ali pa si kupiti nov šivalni stroj, si zapomnite, stari štepajo boljše in vse se da popraviti. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.